15 Cimir Pašić i pa 16. Moram reči, da ta tekma je bila za mene posebno običajna tekma. Pričakoval sem podoben razplet, da lahko gosti tudi presenetijo in nam dajo gol. Vendar zaupanje v to našo ekipo je bilo preveliko in dejstvo je, da so fantje to odlično popravili in zanesljivo smo zmagali in zasluženo gremo v drugo ligo. Dejstvo je, no, da smo hitro dali ta vodilni zadetek, potem nam nekako igra ni stekla, pač to je posledica enega pritiska rezultata, uvrstitve v drugo ligo, vsi smo se to želeli. Nekako po izenačenem golu smo se končno sproštili in pokazali tist, kar sem jaz zagovarjal celo sezono, da smo enostavno pač najkvalitetnejša ekipa in da si zaslužimo to drugo ligo. Na koncu je to tudi izkazalo, da je to res in zasluženo smo tekmo dobili in se uvrstili v drugo ligo. Njih je zelo pretresel ta moj gol, ampak oni so v drugem polčasu pač igrali svojo igro z dolgimi žogami, tako da so pa tudi prišli pa do izenačenja po naši nemogoče malo napaki Ožja Vambe, ampak smo se na hitro odzvali in smo zadeli dva zadetka, tako da smo pač mirno tekmo pripeljali do konca. Zdaj, če je bilo teh golov več, bi mogoče jaz tudi kakšno ligo više še kar igral, tako da... Ampak dobro, hvala Bogu se je na odločilni tekmi bi poklopal v končni fazi. Ja, super, da je še lep gol. Vsak gol je zelo pomembno, pa na takih tekmi. Če pa ta gol, koliko je bil, pa še toliko boljš. Takrat se je tekma zlomila. Jaz mislim, da je vsem v bistvu odlegal. Pač nič posebenega, zato ko sem dal pač gol jaz, ampak odlegal je na splošno celi ekipi, ker smo vedeli, da je pa to tisti rezultat, ki enostavno ga ne moramo zakockati in zapraviti v drugo ligo. Ja, prvi vtis so zelo pozitivni. Jaz mislim, da smo si zaslužili to. Skozi celotno sezono smo res igrali zelo dober nogomet, tako da jaz mislim, da naša kakovost je pač prišla do izraza, tako da jaz mislim, da smo zasluženi šli naprej v drugo ligo. Ekipa je bila sestavljena strani predsednika zelo na nivoju. Mi smo vedeli, da eno kvaliteto imamo. Smo neka mešanca starejših, izkušenejših igralcev, plus nekih mladih. Nekaterih so jih odlačili že za odpadke, naprimer Šujica, pa je tukaj že dve sezone prvi strelec lige. Hvala Bogu, da ga imamo, da imamo tudi druge ostale, Ivanušo, Peternela, Božičiča. V glavnem vse, da nam zdaj kakšenega pač pozabil. Vse bi naštevil, ampak ni časa, da bi vse naštevil. Tako da vsi so, vsem lahko rečemo, sam kapa dol, zaslužili so si to drugo ligo. V 25 minuti drugega polčasa je zadel Peternela, 31.